Pozdravljene, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci v še eni informativni oddaji, ki posreduje zanimivosti preteklih nekaj dni iz krajev občine Miklavž. V naselju Miklavž je bilo pred 4 leti zgrajeno plinifikacijsko omrežje. Zadeva se je ustavila, a se je gradnja v zadnjem času ponovno pričela. Koliko plinovodnega omrežja bo torej zgrajenega, pa v nadaljevanju. Občina Miklavž bo v prihodnosti dobila možnost odjema plina od plinarne Maribor, ki ima koncesijo za izgradnjo hišnih priključkov za plin. Plin bo prihajal iz razdelilne postaje v Dogošah. Občina sicer ni neposredno povezana z investicijo, a ta dela sodijo v generalni dogovor sklenjen pred leti, ki bo občanom in šolskemu zavodu zagotovil oskrbo s plinom. Ta del, ki se letos dela, pa je dokaj pomemben, zaradi tega, ker povezuje že zgrajeno in dostopno plin, se pravi po Kirbiševih, seveda od tistega glavnega voda z te strani, in povezuje že zgrajenim delčkom plina na drugi strani Ptujske, ne, v smeri proti šoli. Trenutno je v ospredju definitivno investicija v okviru izgradnje kanalizacijskega omrežja, vendar bo občina v prihodnosti poskrbela tudi za ustrezen priklop šole in vrtca v Miklavžu na plinovodno omrežje. Pomembno je zaradi tega, ker seveda mi nekako načrtujemo v prihodnje, da bomo, oni seveda bodo potegnili potem tudi do šole, ko bo pripravljeno za to. Šola, vrtec, vse bomo enkrat verjetno priključili na plin, ker je najbolj ekološko čista zadeva, tudi ekonomsko najbolj upravičena. Jasno, zato je potrebno zgraditi in najti tudi denar in vse pripraviti za novo kotlovnico. S tem bo možen tudi priklop sosednjih stanovanjskih blokov in drugih gospodinstv na plin. A preden se zgodi priklop šole, morajo poskrbiti za ustrezne načrte. Najprej je treba, kot sem rekel, bo treba kotlovnico šolsko, ki je hkrati tudi za vrtec, bo treba najti finančno konstrukcijo, pripraviti sredstva, zorganizirati vse in potem, ko bo kotlovnica na novo narejena, potem se seveda, ampak veste, takrat je to samo potegniti mogoče 100 metrov plina. Pri izgradnji gre za pomembno etapo, saj bo možna širitev omrežja na obe strani Miklavža, tako tudi v tako imenovano vas. Za enkrat pa je moten promet za pešce predvsem v Miklavškem križišču in za avtomobile pred prostori občine. Zdaj se to dogaja tu ob občini, ne? Moram reči, da ti izvajalci so, saj v tem trenutku ne bi jih rad preveč hitro hvalil, ampak do zdaj so res bili zelo učinkoviti in dobri in dobro delajo hitro, tako da ne bo veliko motenj, čeprav vsaka gradnja je moteča za ljudi, ki živijo ali delamo ob tem. Investitor plinarna Maribor ima dogovor z občino Miklavž v doglednem času plinificirati celotno področje naše občine, zato imajo v mislih tudi priključitev podružnične osnovne šole in vrtca v Dobrovcah na plin. Zdaj seveda oni so zelo zainteresirani, enako kot mi, da ti večji objekti, šole, vrtci in kaj je takega, da seveda se priključijo na plin. Mi smo tudi zainteresirani in seveda vsak mora svoj del posla opraviti. Zdaj, mi bomo šli v rekonstrukcijo šole v Dobrovcah enako, imamo že pripravljene načrte. Seveda, ko bo to možno in kot rečeno, najprej moramo v teh 2 letih prihodnjih končati to veliko delo kanalizacije in vse, kar je s tem povezano. S tem projektom bomo imeli občani možnost izbire še enega vira čistejšega energenta. Ob katastrofalnih poplavah v Bosni in Hercegovini, Srbiji in tudi na vzhodnem delu Hrvaške so pričele aktivno delovati številne humanitarne organizacije in sicer predvsem na področju zbiranja potrebnega materiala izdelkov. Tako je tudi v naši občini in sicer pod okriljem krajevnih organizacij Rdečega križa. Izredno veliko medijske pozornosti se v zadnjem času namenja presunljivim poplavam, ki so zajele Balkan. Ves čas tako lahko tudi v slovenskem prostoru spremljamo številne akcije zbiranja pomoči in preštevanja prostovoljcev, kar bi naj le malo omililo izredne razmere. Tudi naše občinske organizacije Rdečega križa v podpori občine so združile moči in pozvale k humanitarni akciji.
Ja, jaz sem prosil predsednike krajovnih organizacij in tudi seveda je bil zraven naš poveljnik civilne zaščite, da smo se dobili in dogovorili, kako bi pri nas potekala ta akcija, da je koordinirano. Čeprav so nekateri že začeli, nekatere organizacije, da nimo v skokah, mislim, da so že začeli takoj sami. Itak neke stvari koordinirajo direktno prek Rdečega križa, ampak mi smo se zdaj dogovorili, kako bo to potekalo znotraj občine, tako da smo se zmenili akcijo, seveda zbiranja bodo vodili KS, krajovne organizacije Rdečega križa. Vsi, ki bi želeli darovati, tako še imate možnost, da prispevate za dober namen. Bo pa približno teden dni, če bo potreba in če se bo videlo, da je, se bo seveda tudi podaljšalo, bo v prostorih krajovnih skupnosti oziroma tukaj na občini za Miklavž. Objavljeno je že, mislim, da bo pa objavljeno še več, ne samo prek tega medija, tudi plakate bodo, pa ponekod bodo raznašali listke, vabila, prošnje. Tako da dokaj široko zastavljena akcija, gre pa za to seveda, da čim hitreje pa bolj učinkovito, koliko se le da, pač zorganiziramo zbiranje te pomoči. Mi smo se pa dogovorili, da bomo to skupaj počeli, Rdeči križ bo seveda glavni del prevzel na sebe, oni bodo organizirali tudi dežurstva za takrat, ko bodo ljudje to prinašali. Mi bomo pa seveda poskrbeli, koliko bo potrebno za prevoze, za odvoze iz KS-ov do ali sem ali pa kar v centralno skladišče v Mariboru. Nekako pa so že izoblikovane potrebe po točno določenih izdelkih. Ja, malo je zoženo, pravzaprav tako je, Rdeči križ je dal, lahko rečemo, nekakšna navodila, kaj je tisto, kaj je najbolj nujno, to je v sodelovanju z Rdečimi križi v teh državah. In seveda želijo, da bi te stvari, ki so najbolj nujne, tu pa gre predvsem za ležišča, spalne vreče, gumijaste, škornje recimo, oblačila, tudi dežna, skratka za te razmere, ki so tam. Potem veliko stvari za otroke, predvsem pleničke in seveda hrana, konzervirana, se pravi voda v plastenkah, takšne stvari, ki seveda lahko nemoteno se uporabljajo. Podarjeno imate možnost dodati v kleti občine Miklavž v vseh krajevnih skupnostih ter tudi v trgovini Špar v Miklavžu, kjer je pripravljen nakupovalni voziček in nekaj slednjih, seveda polnih, je že bilo odpeljanih. Vozički so se že odpeljali, bojo še v trgovini do 30. se bojo zbiralo. Rada bi se zahvalila vsem, ki so v teh razmerah ponudili pomoč in izkazali, da smo Slovenci vseeno dobri ljudje, da radi pomagamo, da stopimo skupaj, kot je potrebno. Izdelki, oddani v trgovini Špar, pa so bili predvsem naslednji. Večinoma je bila ustekleničena voda, kozmetika, v bistvu v večinoma toaleta. Mislim, da jo tudi zdaj najbolj potrebujejo. Poleg zbranih izdelkov do konca meseca maja bodo krajovne organizacije Rdečega križa prispevale tudi nekaj denarja iz svojih zalog, kakor bo tudi občinski proračun dodal nekaj sredstev. Pretekli teden je v osnovni šoli Miklavž potekalo opravljanje kolesarskih izpitov, kar upravljajo učenci 5. razredov. Seveda pa smo se s kamero tam mudili tudi mi. 58 učencev 5. razredov se je v petek podalo na svoja kolesa, saj je sledila še zadnja preizkušnja, opravljanje kolesarskega izpita. Spoznavanje z vsebinami se prične že v začetku šolskega leta, ko se z učiteljicami odpravijo na varno šolsko pot in opazujejo prometne znake in talne označbe. Naši petošolci danes opravljajo kolesarske izpite. Na njih smo se že dolgo pripravljali in naredili smo teoretični del v računalniški učilnici, tam so se naučili, kaj vse je v prometu pomembno
Potem smo preverili spretnost pri vožnji s kolesom na kolesarskem poligonu, zdaj pa že kar 3 dni po vrsti vozimo na prometnih površinah in danes je tisti dan, ko bodo učenci opravili kolesarske izpite. Teoretični del obsega 500 vprašanj, od katerih jih dobijo na testu 20. Vse skupaj pa poteka računalniško in sicer 3 do 4 mesece pred izpitom. Šola v ta namen posodi jopiče in 4 kolesa za učence, ki le tega nimajo, opravijo pa tudi tehnični pregled za kolesa in dobijo nalepko za varno kolo. Učencev je 58 in do zdaj so bili vsi uspešni. Izpit tehnično podpreta in soorganizirata Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu SPV in občina Miklavž, ki priskrbita čelade in nalepke. Smo suport temu izpitu, organiziramo nakup in izdobavo čelad. Letos so dobili vsi otroci, ki delajo izpite, to natančne številke so imeli možnosti izmeriti in tudi pravilne čelade. Za vsake otroka prispevamo čelado, poskrbimo, da so izdobavljene izkaznice in pa, da se organizira na poligonu poučevanje oziroma priprave na izpit. Pomemben element pri upravljanju izpita na prometnih površinah je seveda tudi policija, ki je stalen spremljevalec osnovne šole Miklavž pri tovrstnih projektih in akcijah. Vloga policije je v projektu Leon, ki ga izvajamo na šoli, da učence pripravimo skupaj z učitelji na varno udeležbo prometa ter na upravljanje kolesarskega izpita. Danes pa je vloga tukaj, da nadziramo, kako to poteka in če vsi učenci spoštujejo te predpise. Policija pa ni le navzoča pri upravljanju kolesarskega izpita, temveč vse leto sodeluje s šolo v okviru posebne republiške akcije. V Sloveniji poteka akcija Policist Leon svetuje. To je en projekt, v okviru katerega policist obišče naše otroke petošolce 5-krat skozi celo šolsko leto. Torej 5-krat imajo predavanja na različne teme, varnost, promet, nevarnosti pirotehnike, vandalizem, medvrstniški odnosi, nasilje. Torej ta zadnja tema je pa povezana s prometom. Na koncu pa je sledila še podelitev kolesarskih izkaznic in čelad kot poklon strani SPV-ja in naši petošolci so pripravljeni na kolesarske izlete, pot v šolo s kolesom in morebitne nevarnosti v prometu. Učenci 9. razredov so bili v torek 13. maja v prostorih kulturnega doma Miklavž v posebni družbi. Popotnico v srednješolski svet, svet učenja, a tudi mamljivih substanc sta jim dala 2 strokovnjaka na tem področju. Predavanje tradicionalno organizira Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu SPV občine Miklavž z Dušanom Janžekom na čelu in sicer v sodelovanju z osnovno šolo Miklavž. Med odraščajoče in radovedne učence povabi izkušene predavatelje, ki učence podučijo o nevarnostih, pasteh in posledicah alkohola, drog in o nevarnosti v prometu. K temu predavanju povabimo kriminalistične inšpektorja, potem predstavnika avtošole, kateri prinese rekvizite skupaj z očali, katera predstavljajo vožnjo pod vplivom alkohola in pa pod vplivom mamil. Svojo bogato, a tudi žalostno zakladnico izkušenje učencem odprl kriminalist Stanko Ivanuša, ki jih je slikovito popeljal skozi zgodbo mladega odvisnika od drog. A takšna žalostna kariera se lahko prične že doma s prvim kozarcem alkohola, ki ga sami starši ponudijo svojim otrokom. Poglejte, mladi so vedno tisti najranljivejši člen, bom jaz vedno rekel, a ne? In prej nekdo z drogo začne, prej propade. Zato so tudi, če gledamo kot alkohol, dan smo se kar malo ustavili pri alkoholu, ugotovili, da pravzaprav imajo skoraj da vsi ti učenci, ki so danes bili tukaj, že določene izkušnje z alkoholom. Seveda se tu takoj potem postavi vprašanje, a je to kriva zakonodaja ali so krivi starši. Ne? Jaz še vedno povdarjam, zakonodaja na tem področju je vredno napisana. Rešitev Ivanuša vidi v starših, ki bi jih bilo potrebno ozavestiti o tem, kam ta nedolžna dejanja lahko pripeljajo njihove otroke. Vse več naših otrok namreč preko alkohola in cigaret zaide v svet drog med nove prijatelje, marihuano, ekstazi in hašiš. Prav zaradi tega je ozaveščanje tako zelo pomembno.
Moram povedati, da ko delam evalvacijo, ker praviloma se z mladostniki srečujem v osnovni šoli in pa potem čez kakih 2-3 leta, ko so v srednji šoli, so oni sami najboljša evalvacija, takoj vidiš, da so uspeli, vsi povejo, pa veš, da se je res zgodilo, tako kot si rekel, res mi je ponudil tip ali dor drugi, a ne. Pa sem se spomnil, ko si rekel, da je treba reči ne, sem rekel ne in sem zmagal. A ne. Torej, to je ena najboljših evalvacij. V drugem delu je besedo prevzel inštruktor vožnje Bojan Krajnc z delkom Čelada. Spregovoril je o nevarnostih v cestnem prometu tudi takrat, ko smo mi trezni, saj lahko nekdo drug vozi pod vplivom alkohola ali drog. Ta občutek simulirajo posebna očala. Je dejansko ta uporaba alkohol, čal in očal z drogo, da dobijo otroci ta občutek, kako vidi voznik promet, ko vozi pod vplivom alkohola ali pod vplivom drog. To pomeni, da morajo paziti tudi kot pešci, ko stopijo na prehod za pešce ali kot kolesarji, ko se vozijo in da niso sami na cesti, da imamo dobre voznike in da imamo tudi voznike, ki vozijo pod vplivom drog ali alkohola. Statistični podatki kažejo, da 20% povzročenih prometnih nesreč s težjimi poškodbami povzročijo vozniki, ki vozijo pod vplivom alkohola, kar je veliko, glede na to, da je vožnja v takšnem stanju sploh prepovedana. Vsak drugače odreagira, tudi ko spije neko količino alkohola, to drugače vpliva na vsakega posameznika. Tudi ta uporaba očal se vidi, da nekdo naredi zelo majhne korake, nekdo dela velike korake, en hodi bolj levo, drugi vodi desno. Kriminalist Ivanuša je učence seznanil predvsem s tem, da imajo izbiro reči ne, ter da so oni tisti, ki odločajo o svojem življenju. Vedeti morajo, kaj so njihove pravice, predvsem pa, kaj so njihove dolžnosti. Turistično društvo Miklavž je na parkirnem prostoru pred trgovino Špar v Miklavžu organiziralo turistično prireditev z naslovom Dobrote iz domačih logov. Kaj vse se je tam dogajalo, odvijalo, pa v nadaljevanju. V petek 23. maja pa se je izpeljala nova v nizu prireditev turističnega društva Miklavž. Dobrote iz domačih logov so namreč želele posredovati pokušino dobrot po receptu naših babic, ki so jih mnogi že pozabili. Uvod v druženje pred trgovino Špar v Miklavžu pa je bil še pripravljen kulturni program. Mi smo se odločili, da bi se nekako približali nekdanjim časom, ker smo skoraj prepričani, da mlajši ljudje ne poznajo jedi, ki so jih nekoč cvrle in pekle naše babice. In smo rekli, ne ima ena prireditev, pridih preteklosti. In tako smo se odločili, da bomo spomladi to prireditev pripravili, letos torej prvič, z ozirom na odziv ljudi in tudi društev, ki so z nami tokrat sodelovala, vidimo, da je celo mogoče, da bo tudi ta prireditev postala tradicija za nas. V kulturnem programu so se predstavili najmlajši vrtci Miklavž in Dobrovce ter osnovnošolci. Med pripravljene dobrote pa je v imenu turističnega društva povabila Milena Roj. Na samem prizorišču pa se je predstavila priprava in peka bezgovih krofov oziroma krapov, akacije pa so tokrat zaradi naravnih plivov morali izostati. Pri pripravi te stare dobrote so se izkazale članice društva kmečkih žena. Smo načrtovali prireditev že prejšnji teden, ampak zaradi dežja je odpadla in spet je nastal strah, da pa en teden pozneje ne bo mogoče tega nabrati. Je pa sreča, da še nekje mogoče malo višje od naših nižin tukaj še ni vse razcvetelo in tako je šlo. Je pa res, je pa akacija odpadla. Domač zeliščni čaj je bilo moč pokusiti pri društvu Glog, čebelar Tone Babič je ponudil pridelek njegovih pridnih čebelic, tradicionalna na vseh dogodkih pa že postaja miklavška lokomotiva, ki je ponovno pripravila slastne palačinke z nadevom domače marmelade, kjer je bila ponudba vrli gospodin še kako pestra. Pa tudi povabljena društva nekako danes niso odrekla gostoljubja. Ja, res moram pohvaliti, ko smo jih poklicali in povprašali, kako gledajo na to možnost, da bi priredili tako stvar, so bili kar za to in to res vsi tisti, ki imajo na taki prireditvi kaj narediti, kaj pokazati. In to so bile kmečke žene, to je bil naš čebelar gospod Babič, obljubili so tudi, da pridejo vinogradniki, prišla je lokomotiva, brez katere nobena naša prireditev ne gre, res ne, smo
in seveda društvo Glog. Prvo druženje je preprečilo slabo vreme, tokrat pa so sončni žarki na prizorišče pripeljali prav vse generacije. Številnim družinam z otroki so se pridružili tudi miklavški upokojenški kolesarji, ki so koristno povezali z dobrotami iz domačih Logov. V ponedeljek 19. maja je kulturni dom v Miklavžu pokal po šivih. V njem so se namreč zbrali učenci prve triade osnovne šole Miklavž, ki so lansko jesen sodelovali na tako imenovanem likovnem natečaju, ki ga tradicionalno organizira prostovoljno gasilsko društvo Miklavž. Tema letošnjega likovnega natečaja je bil kipec gasilčka, ki se na koncu natečaja tudi podeli najboljšim malim risarjem. Že skoraj 15 let gasilci vsako leto pozovejo učiteljice in učence prve triade, da v okviru meseca požarne varnosti spoznavajo gasilstvo. Vsako leto se odeležijo učenci od prvega do tretjega razreda te akcije. To je letos približno nekaj čez 180 otrok. Namen natečaja je predvsem spoznavanje s pomenom gasilstva in pa preventivna dejavnost. Skozi risanje se učijo o požarih in preventivi, ter kako lahko skupaj s svojimi starši poskrbijo za večjo varnost svojih domov pred požari. Vsebine se prepleta tako, vsebine spoznavanja okolja, kot likovne umetnosti. Skratka, vsako leto ponovimo pomen teh prostovoljnih društev, pomen gasilstva, hkrati pa potem to svoje znanje učenci nadgradijo, ko si pogledajo to njihovo opremo in hkratka še bolj podrobno spoznajo njihovo delo. Ko otroci narišajo svoje umetnine, prijidejo v roke gasilcev in posebna komisija izbere po najboljše tri iz vsake triade. Se pravi, risbice ocenimo, izberemo tiste tri najlepše iz prvega, drugega in z prvih, drugih in tretjih razredov. To ni na oko mogoče najlepša risbica, ampak kjer je uporabljena največ tehnike gasilske. Podelitev je bila sicer načrtovana že marca, vendar je bila prestavljena na maj. Na dan podelitve se otroci iz Miklavža ter dobro odzberejo v gasilskem domu, kjer si skupaj ogledajo razstavljene zmagovalne risbice. Si najprej otroci pogledajo risbice, ki so jih narisali, in sicer so razstavljene v sejni sobi gasilskega doma samo tiste, ki so nagrajene z kipce, zlatim, srebrnem in bronastem. Tisto posebno zanimivo pa jih čaka zunaj. Gasilci otrokom pokažejo, s čim dela rešuje in gasi gasilec. Potem si še pogledajo gasilsko tehniko. Danes je bil na razpolago, da so se ogledale novo vozilo, potem reševalno vozilo in seveda največjo gasilsko vozilo. Vsi so se pospeli na vozilo in se potem pogleda tudi opremo, ki je pripravljena v samem vozilu. V kulturnem domu na to vsak mali umetnik prejme zahvalo za svoj trud, tisti najboljši pa dobijo bronaste, srebrne in zlate kipce gasilčkov. Gasilci jih tudi pogostijo sokom in prigrizkom, na kar se vsi skupaj vrnejo v šolo. Društvo vinogradnikov Miklavž je izvedlo svoj letni občni zbor, istočasno pa podelilo tudi diplome priznanja najzaslužnejšim članom, ki so tako rekoč blesteli na ocenjevanju vin. Aktivnosti preteklega leta so v Društvu vinogradnikov Miklavž pregledali v petek 16. maja, ko so to srečanje združili še s podelitvijo priznanj oziroma diplom. Srečanje članov in članic je gostil Miklavški kulturni dom. No, to je naš 15. občni zbor, ne, in benem smo imeli danes tudi podelitev diplom iz ocenjevanja, ki smo ga imeli 16. aprila tu v tej isti dvorani, lokalno ocenjevanje v Miklavžu, ki ga že 16. smo pripravili. Uradni del zbora se je pričel z izvolitvijo delovnega predsedstva in posredovanjem poročil. V poročilu o delu društva smo izvedeli, da se je leto tradicionalno pričelo z vincekovo rezijo, nadaljevalo se sodelovanjem na pustni povorki, manjkalo ni ocenjevanje vin in celoletno izobraževanje, tudi na izlet so se popeljali ter seveda sodelovali na številnih občinskih dogodkih. Ja, težko, ne? Težko je vse to narediti, kaj pač bi radi. Tisti osnovni program vedno izpolnimo. Vse tisto, kar pa je nadgradna, tisto pa s težavo, ne,
ampak še nam uspeva. Ne. Imamo želje, da še bi kaj več naredili, ampak žal predstavljamo iz leta v leto. Vaši člani oziroma vaš pridelek pa je praktično prisoten na vsakem koraku, na vsakem pomembnejšem dogodku v občini. Ja, kaj se mene tiče samega. Zdaj, saj tudi ostali imajo nekaj pridela, malo sanjamo kakšni soseski, da bi to malo združili, tole našo vino, pa kakšno miklavščano naredili. To so načrti za naprej, enkrat bo. Ne. Društveni blagajnik Ernest Centrih je beležil dobrih 1500 evrov prihodkov in približnih 200 evrov manj odhodkov, kar je temeljito preveril Peter Domajnko oziroma nadzorni odbor, ki ni odkril nepravilnosti. Še kako pozorno pa se je spremljalo poročilo društvenega kletarja Janka Hedžeta, ki je lansko leto beležil kar dobrih 300 litrov dragocenih zalog. Časno razsodišče pa se preteklo leto ni bilo primorano sestati. Verifikacijska komisija oziroma Miroslav Frank pa je podal zeleno luč za potrditev poročil. Med drugim tudi letošnjega plana, ki sta ga predstavila predsednik in tajnik Vlado Belšak. Pohvale in dobre želje društvo v prihodnosti so izrekli župan, nadalje v krajevnem svetu Skoka in Miklavž, društvo pokojencev Miklavž in Dravski dvor, planinsko društvo, gasilci, kulturno društvo Miklavž in turistično društvo. Na to je sledil časten dogodek podelitve diplom letniku 2013, kjer se je podelilo kar 27 zlatih odličij. Lansko ocenjevanje za letnik 2012 je bilo še boljše. Ne. Dočim letos smo uspeli ohraniti kvaliteto, je res, da nič dva točke malo manj, ampak letos je bilo 27, več kot polovico zlatih, se pravi vrhunskega vina, po pač temle formalno, ne, ker to ocenjevanja so lokalna, ne, To niso takšne ocenjevanja, kot jih recimo imajo potem na sejmih, pa v Ljubljani in tak naprej, ampak ta ista komisija na tem našem štajerskem področju recimo poskusi v podobnih zasedbah teh strokovnjakov lokalnih oziroma iz zavoda pa iz organizacij, ki se bavijo z vinarstvom, okrog 5000 vzorcev. Nekako dobra vinska kapljica pride predvsem na podlagi znanja. Slednjega tekom leta tudi na strokovnih izobraževanjih izpopolnjujete. Ja, seveda, ne, znanje, to je pa tehnologija, ne, pa tak naprej. Vedno to je tista umetnost, ne, trud, pa malo sreče, ne, pa malo tudi lega, pa klet, pa pač imaš ljudi, ki se trudijo, pa zelo počasi prihaja do rezultatov. No, vse tudi pri meni ni vedno vse najboljše. Ne. Po podelitvi pa se je vinogradnikom primerno, seveda primerno nazdravilo, okrepčalo in še zapelo. Krajani Dravskega dvora in številni drugi obiskovalci so se na predvečer dneva mladosti družili, veselili na posebni prireditvi, ki pa so jo pripravili na samem dvorišču njihovega domačega dvorca. Dvorišče dvorca v Dravskem dvoru je letos drugo leto za povrstjo dobilo posebno noto, glasbeno namreč. Športno društvo Dinamika iz domačega kraja namreč letos pripravilo pravi rok dogodek, katerega uvod je bila lanskoletna fešta, ki pa so jo takrat pripravili še nepovezani zanesenjaki. Ja, veste kaj je, to je, vedno smo imeli v mislih, ne, jaz sem v uvodnem nagovoru, ko so ljudje prihajali, tak malo vušali, rekel, ne, kaj jaz vem, najboljše ideje, po moško govorim, ne, najboljše ideje se rojevajo v gostilni za šankom in če sem čisto odkrit, se je ta ideja res tam porodila, ne, in to je raslo. Raslo je z ozirom na to, da je kraj bil lačen nekih dogodkov, nekega dogajanja in smo pol na podlagi pogovorov in razgovorov prišli do tega, da bi dajmo nekaj narediti, ne, kar bo videla širna Slovenija. Malo tako. Drugi rok popovdne oziroma večer se je leto zgodil v soboto 24. maja na predvečer nekdanjega praznika mladosti in veliko slednje je bilo na tem prizorišču, predvsem hiti izpred nekaj desetletij nazaj, ko so v besedilih povezovali nekdanje države.
Ja, sicer zadeva nima nekega političnega ozadja, ne to, ampak smo pa tako v šali tudi razmišljali, če kaj, če bi pa drugo leto Tito, ta pa Jovanko pripeljali, ne, ampak ni odmoh, da se mogoče tudi pojavita, ne. Je pa zadeva res, težimo k temu, da bi bila tradicionalna, da bi res zadeva živela, ker vidimo, naš kraj se širi, se, ne vem, raste in rabi. Nekaj rabi in če ne bo nič, pol pač ne bo nič. Zato se mi pač trudimo v tej smeri, koliko nam uspeva. Drajhofovski rok dogodek je poskrbel za mnogo odlične glasbe, med katero ni manjkalo tudi domače glasbe v izvedbi ansambla Rober. Sceno pa so vsekakor izpopolnili bendi Kate Briga, Dogma, Mama rekla in Kopje. Obilo glasbe se od 17. ure dalje je zabavo prevesilo v zgodnje jutranje ure. Družili so se predvsem domačini, kar nekaj bilo tudi obiskovalcev iz okoliških krajev, a gotovo se glede na odziv organizatorji spogledujejo po širši promociji. Zadeva je odprtega tipa, čujete, in mi smo čakali in pričakujemo tudi kazim ljudi od kodrkoli, ne, ampak malo smo ozirom na ne vem, malo smo boječi, premalo korajžni, da bi to, kažem, res udarili, pa bi rekli, vete kaj, zdaj pa gremo, pa bomo to spompozirali, ziheraši smo, ne, ker dotacije oziroma denarna sredstva so tako omejena, tak da ne upamo, ne vem kaj, početi, ne, te pač v mejah možnega, pač probamo, kar se. Poleg glasbe je bilo poskrbljeno še za bogato ponudbo iz žara, seveda brez tekočine ni šlo, pa tudi otroci so lahko potrošili svojo odvečno energijo. Majsko glasbeno veselje organizatorjem preveva še mnogo idej, ki pa bodo gotovo počakale na prihodnje leto. Ja, v bistvu vse, kar nam je prišlo na misel, da bi bilo najboljše, ne? In res mislim, da tudi ekipa je taka. Ekipa je taka, ki strmi za tem, da bi bila zadeva res čim boljša in jaz upam, da bo zadeva rasla in da bo se nadgrajevala in da bo vedno boljša. Kar pomeni, da lahko z zagotovostjo trdimo, da prihodnji drajhofovski rock spektakel bo. Tako hitro, kot se vrstijo naše informativne oddaje, prehitro bežijo tudi leta. Tako v teh dneh svoj okrogli osebni jubilej praznuje tudi eden izmed ustvarjalcev naših prvih informativnih oddaj oziroma oblikovalcev lokalnega televizijskega programa takratnega KTV Miklavž. Naš Ernest Centrih torej v teh dneh praznuje svoj osebni jubilej, zato mu naše uredništvo kot našemu nekdanjemu sodelavcu izreka iskrene čestitke in želi vse dobro tudi v prihodnje. Koliko let šteje v teh dneh, pa vam naj zaupa kar sam. Zato ga lepo vprašate, takoj ko se snidete z njim. Z moje strani pa zgolj še nasvidenje in srečno. Do prihodnič.